Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Ja, teden je naokoli, kar smo začeli glasovati in iskati intelektualca tedna v težkem boju, je zmagala, ne bom povedal še sedaj, to bom povedal v drugem delu oddaje, takoj po oglasih, se pravi Maša Kociper, Tanja Fajon ali Uroš Slak, to boste izvedeli po oglasih, ne glasujemo več, ne bomo več glasovali, tudi lahko kdor hoče po mailu bom upošteval, sicer pa od danes naprej na spletu nova24tv.si glasovanje intelektualec tedna. Kdo bo nominiran? Izbor je težaven. Težaven meni teli naši levičarji ali progresivci, karkoli so že, delajo blazne težave, pa to se težko odločiti za tri. Težko jaz bom nominacije mogel razširiti na 5-10. To kar tekmujejo, kjer bo bolj pameten. Ne? Ampak zdaj, najprej, kaj je novega? Včeraj je bil na obisku v Sloveniji nemški kancler. Ja, o tem bom na koncu oddaje, ni bil nemški, itak da je bil avstrijski, ampak na nacionalki, ki je trusted brand in ki so se včeraj hvalili in onanirali, kako so dobri, ne vejo, kdo je bil včeraj na obisku, kdo je plezal v severni steni. Zdaj, odstopila je predsednica Desusa, Aleksandra Pivec, ampak bo kandidirala na kongresu, se pravi ta strelski bataljon oziroma vod smrti, medijski je bil uspešen, ampak ali je bil uspešen do konca, bomo še videli. Zdaj pa hiter naprej. Danes imamo za obdelati ogromno. Ogromno. Jaz ne vem, kako bom zmogel ta tempo teh neumnosti, laži, pokvarjenosti, ki jih lansirajo mainstream mediji z velikim poudarkom na RTV Slovenija, Pro Plus pa jih sledi in dohiteva, ne, Erika Žnidaršič, Tarča v četrtek, Aleš Hojs je briljiral, to sem analiziral, imam 12 oziroma 11 klipov izrezanih vrhunsko, nasmejali se bo v tem albumu, jaz bom malo dodal, ne pa prav velik, zato ker je bilo že tam veliko povedan, toliko za razjasnitev, ampak to mi, lahko bi jih imel 30, ta Tarča je bila vrhunska, se zato je ne ponavljajo, ne, ker bojo ponavljali tam, ko so zgubili. Seveda, ker je bil včeraj nemški kancler, ni bil nemški, ne, je v odmevih to komentiral Ivo Vajgl, o tem bom govoril, pa nove nominacije po oglasih, razglasitev intelektualca tedna in nominiramo nove. Zdaj, teran je naš, ne, pravi Dejan Židan in Tanja Fajon, socialni demokrati, pa v LMŠ-ju pa itak, da nič ne razumejo. Gremo. Tarča, namen diskreditirati Aleša Hojsa, ministra za notranje zadeve, namen pokazati, kako je ta vlada tista, ki je agresivna, politizira policijo in tako naprej. Poglejmo uvodni napad Erike na Aleša Hojsa in tako žbam, žbam, klofuta, backhand in forehand, en za drugim. Gospod minister, v vodstvu policije so bili zamenjani tako rekoč vsi ključni kadri, njihovi pomočniki, tudi v vodstvu različnih služb. Policijo ste si tako rekoč popolnoma podredili, tudi zdaj ste naročili preverjanje določenih konkretnih zadev. Težko bi rekli, da gre tukaj za depolitizacijo policije. No, jaz nikogar v policiji nisem zamenjal. Dal sem predlog vladi, da se zamenja direktor policije. To smo storili dvakrat, prvič ob začetku mandata in drugič potem, ko je Anton Travner odstopil. Ampak kadri so se praktično zamenjali vsi, ne? Kadri v policiji imajo direktor policije, direktor je na direktoratu, na ministrstvu, pa imenujem jaz. Bang! Politizacija, Hojs, vse ste zamenil, politizacija, vi ste, ne vem kaj, groza, policija, konc. Nobenega nisem zamenil. Ja, ne, sam so se zamenjali. Ne, direktor policije je odgovoren za kadrovsko politiko v policiji. Sam je pa ena razlika, ne? Ko so levičari na oblasti, je direktor policije neodvisen strokovnjak in ni povezan s politiko. In pol on karkoli dela, hara po policiji, je to strokovna odločitev, ne? Če pa na oblasti Janez Janša, ne, je pa ne glede na to, kdo je, čeprav za mnoga direktorja policije verjetno sploh ne vete, kdo je, je pa takoj politik in politika dela. Ne, Aleš Hojs, na prvo žogo napad, frontalni, direkt Erika, v napad, bum, je dobila udarec nazaj in je že začela se zgubljati. Ne, to zdaj, glejte ta
to transformacijo agresivne Erike, navajena je na, ko se ona loti nekoga, da ga zmelje, ne? In prvi napad, dober servis Erika, ampak backhand Hojsov je obranil ta servis in ena nič za Hojsa. Ne? Ampak uvodoma potem je, uvodoma je novinarka Marković naredila en tak tako prispevek, poln manipulacij, ne? Eno izmed njih, ne? Ta Kangler je bil zelo aktualen v tej Tarči. Dajmo pogledati to. Kangler je svojimi zahtevami prekoračil svoja pooblastila. Naloge državnega sekretarja je očitno razumel po svoje. Ja, tako ko Erika Žnidaršič vlogo novinarja razume po svoje, ker Nataša Marković vlogo novinarke razume po svoje, ja, kar ugotovite, da je kršil zakon. Nič, ne analize, ne utemelitve, nič. Kršil Kangler svojimi dopisi zakon. Ne, to je pa ta prispevek, jaz sem gledal, to je sama ena ljuba manipulacija, recimo zadeva Rastoder. Ne? Lejte, bom postavil eno provokativno vprašanje. Derbi, to so banane, Izet Rastoder, ne vem, če vete, pa ne vete se vse, in pač človek, ki je uvaža banane, ne samo v Sloveniji, en največjih v Evropi, je imel preiskavo zaradi suma, da vozi droge. Ne? Zdaj, lahko bi to razlagal, kako to zgleda, ker pač on ni odgovoren za tisto, kar pride do njega, šele od njega, od Luke naprej, on odgovoren, ampak nima veze, preiskava policijska v njegovi firmi, oni so poklicali, da je neki sumljivga, pridejo specialci, glej ga, zlomka, kdo je bil prvi tam? Pop TV. Pop TV pride pred policijo na preiskavo. Kako je to mogoče? Se kdo vprašal, je to Erika vprašala, kaj se dogaja. Ne, ne, zafrkavala je pol Hojsa, ki je odgovoril. Ne. Pride Pop TV prvi, lejte, sam mogoče vam bo kaj lažje. Tjaša Slokar, urednica na Pop TV, Tjaša Slokar Kos, Drago Kos, njen mož, bivši policaj, ki mimo grede hoče 30 jurjev pokasirati od Rastoderja, da bi ga malo zaščitil. Ne. Lepo, pa nažgi po Rastoderju. Ampak gremo, Kangler prekoračil pooblastila, to je kar neki. Ne? No, zdaj pa prva tako razkrita laž Erike in njene ekipe. Tole so le nekateri obiski, a očitno niti niso dosti pomagali. Anton Travner pa tudi direktor NPU-ja Igor Lamberger sta se morala po hitrem postopku s položaja posloviti. Prva, druga laž v 10 sekundah. Ne? Hojs na Brdu na sestanku z Lambergerjem. Ne? Ni res, ni ga bilo. Ni ga bilo. Vse to bi lahko preverili. Ne? Pa na hitr sta se morala posloviti. Ja, odstopla sta sama, zato ko sta odgovorna, ker očitno nista mogla pelati. Ne? Ni ju noben razrešil, noben ju ni ne vem kaj naredil. Ne? Tako da tukaj ste prvo, kao, zato, da bo verodostojno, pišemo datume, ne? Pa se malo zlažete vmes, ker so te informerji vaši, ker očitno policaji nekateri bolj poročajo RTV pa Popu, ko pa svojim nadrejenim, ne? Kdaj je bil Hojs s kom kje, ne? To bi se bilo za vprašati, kako vse to vete. Ne? Raziskovalno novinarstvo, maj esno. Vi, joj, ne bom nesramen, ampak neki ne bi najdel na svojem telesu sami s prstom. Ne? Kakšni raziskovalni novinarji vse vam prinesejo napisano, lej, takole morate delati, morate se sud Hojsa, morate se sud Kanglerja, morate se sud Janšo, Počivavška, Pivčevo, Tonina, morate se sud, to ni raziskovalno novinarstvo, to je, ne, rjavi noski. Vse vete, včasih so rjavi, pa za ušesi se nabere rjavo, če preveč nekam lezeš. Gremo naprej, jo, jaz preveč nakladam, gremo pogledati, druga laž, čeprav bo Hojs rekel prva. Ker se očitno nič ne zgodi, 7 dni kasneje, Franc Kangler napiše nov dopis, v katerem pa zahteva ukrepanje zoper kriminaliste v sicer nepravnomočni zadevi. Spoštovani direktor, piše Kangler, iz sklepa sem nedvoumno ugotovil, da je v zadevi Jože Kojc strani preiskovalcev NPU-ja prišlo do hujših kršitev delovnih obveznosti, ter so podani utemeljeni sumi, da so nekateri preiskovalci NPU-ja storili kaznivo dejanje, ki se preganja po uradni dolžnosti. Franc Kangler je dobival dopise od državljana in jih posredoval naprej. To je popolnoma zakonito. Drugo,
Te ugotovitve o kršitah delovnih obveznosti v napačnem delu je ugotovilo sodišče, to ni ugotovil Kangler. On je samo napisal, kar so mu poslali in posredoval naprej in zahteval, da se zadeva razišče. Iz tega dela RTV Slovenija veliko zgodbo. Ne? Ampak tukaj je še ena druga laž. Na začetku je rekla, ker se po 7 dneh ni nič zgodilo, je napisal drugi dopis. Hopla, poglejmo, kaj je v resnici bilo. Torej, najprej bi rekel, da laži, ki jih je povedala vaša gospa novinarka, ne vem, kako se piše. Katerih tem, laži, ne, gospod Hojs, tem, prosim, ja, katere laži so bile? Ja, katere laži? Ja. Pokazali smo dokumente in papirje, ne? Povedala je, da je gospod Kangler poslal prvi dopis. Ja, to smo ga tudi pokazali, ne? Pokazali. Ja. Potem pa je povedala, da ker se ni nič zgodilo, je poslal ponovni dopis. Ja, v tem dopisu piše, ne, da piše... A je povedala tako? Povedala je tako. Torej, poglejte, gospa, ni se nič ne zgodilo. Ponovni dopis je prišel gospoda. In gospod Kangler je ta drugi dopis ponovno posredoval direktorju policije. Piše, da po sedmih dneh... Torej, to je laž, da se ni nič zgodilo, ker se je zgodilo, prišel nov dopis. Gospod Hojs, dejstvo je... Ja, ampak ne more protestirati, ker nam potikate laži, ker to ne drži. Ja, zavrtite si vaš prispevek, pa boste videli, kaj ste povedali. A prebereva še enkrat, kaj piše v tem dopisu. Po sedmih dneh ponovno piše. Kaj je povedala vaša gospa novinarka? Da se ni nič zgodilo... Da se ni nič zgodilo in je poslal nov dopis. Torej, ni res, da se ni nič zgodilo. Prišel je drug dopis, ponov poziv. No, da nadaljujem, če dovolite. Prosim, torej, ja. Ja, tako ja, Erika, prosim, ja, gost, povejte. Lejte, zdaj, jaz nisem novinar, tudi se nimam za novinarja, tudi nočem biti novinar, ne? Ampak en majhen nasvet Eriki Žnidaršič, pa Urošu Slaku, pa raznoraznim Bergantom, pa tako naprej. Lejte, če hočete nekoga sesut, ajde, če je to vaš namen, čeprav ne razumem, zakaj bi bil namen sesut nekoga, ne? Namen bi mogel biti prikazati nepravilnosti, če so, ne? Dejte to narediti na dostojen način. Dejte se naučiti obnašati. Zakaj skakati v besedo gostu, ne pustiti, da pove. Lejte, čist ta nasvet, ne? Če si nesramen pa glasen, to še ne pomeni, da ti ljudje verjamejo. Argument šteje, dejstvo šteje in Hojs vam je tukaj pokazal, da ste se zlagali. In normalno bi bilo, joj, se opravičiš gostu, ne, da ga hotla na suho nabrisati, a ne? In gremo naprej. Ne se pa prerekati z njim, pa mu skakati v besedo, pa ne dovoliti, da pride do besede. Skapo dol, klobuk dol Alešu Hojsu, ker se je že naučil te grde igre, ki jo igrajo družbeno-politični delavci, ne? Da se ne da zmotiti. Ustraja in je tukaj Erika Blaže v defenzivi. Ne? In je že nabrala 150 točk prednosti za nominacijo za intelektualko tedna. Ker je zmanjkal, ne? To, kar so ti pripravili, Gregor, pa ne vem, kdo vse odzadi to pripravila, ne? Globoka država, je padel v ta prvih 10 minutah. Ne? Ker je pač Hojs bil dobro pripravljen, govoril o dejstvih, imel je papirje in konc. In zdaj, ne spodobi se pa biti tok nesramen. Ampak Erika se je naprej kregala z njim, pa prepirala, pa ne, ne boš na silo, ne gre na silo. Ne? Ta intelektualni presežek ni to, da si nesramen. Res ne. Gremo naprej. Dobro, ampak poglejva, zdaj se vrniva nazaj k temu dopisu, ne, za katerega nam želite pač potakniti, da vendarle smo tukaj izrekli neko laž. Ja, ste jo, poglejte, prispevek, poglejte, gospa. Gospod minister. Jaz nisem govoril, da ste izrekli laž o tem, kar piše ne bova se, gospod Hojs, tukaj več prepirala, nima smisla, da se... Ampak sem povedal, da je gospa povedala laž, da se ni nič zgodilo. Gospod Hojs, ne bomo se prepirala z vami, nima nobenega smisla, poglejte, državni sekretar... Povabiš gosta v studio, nekemu očitaš in pa rečeš, da se prepira s tabo. Je spoštovana gospa Erika Žnidaršič, tako z naskokom prva nominiraka za intelektualko tedna. Ne bom se prepirala z vami. A ste se prišli v studio prepirati ali kaj? To je smešno, to je smešno, če ne bila to nacionalna televizija, ki je 2283, mislim, da po zadnjih podatkih, mogoče že 86, od včeraj še 3 dodatni zaposlenih, pa 100 milijonov, ko vas mi plačujemo. Pa to ni novinarstvo, to je sramota. To je sramota, mislim, Erika, katastrofa od katastrofe. Ne bom se prepirala z vami. Ja, pa se pa ne, ne. To jaz ne razumem, ne. Ne bom se prepirala z vami. Ne se prepirati. Kaj sploh o tem govoriš? In napadaš gosta spet, lepo ti je povedal. Jaz bom še enkrat zelo počasi, Erika pa vsi suflerji, ne, dejte poslušati. Enostavno ni bilo res prš
odstopil je Franc Kangler v en dopis direktorju policije. Potem je ta isti gospod poslal še en dopis in je še tega poslal naprej. Vi ste pa rekli, Kangler je poslal en dopis, pa se pa nič ni zgodilo, pa poslal še drugega. Ja, ni bilo tako. In razložil vam je minister. In zdaj ne morete reči, mi ustrajamo na svoji zgodbi, ne glede na to, kaj pove minister. Jaz, če nekaj brez veze, vabiti v studio. Tako da, mislim, to jaz vem, da na nacionalki radi gledate to oddajo, ne, ker pač kako kvalitetno si pa morate pogledati, če svojih nimate. A ne? Ampak dajte se še kaj naučiti. Res, moji nasveti so dobro namirni. Dobro namirni. Ampak gremo naprej, ne, se iz lažmi ne nehate, ne, se to je tisto, jaz ne vem, kdo vas je proglasil za zaupanja vredno televizijo, no? Dajmo pogledati še to. Seveda v sestavi komisije skrbimo za to, da v okviru naših pristojnosti in v okviru zakonodaje skrbimo, bom rekel, za red in disciplino tistih, ki bi morali delovati v skladu z zakonodajo. Ja. To pa ni Erika, ne, to pa moj najljubši intelektualec, tako vodilni na večni lestvici, ki dokazuje vsak teden. Nekako se mu eni približajo, ampak Matjaž Nemec, ne, Knovs, on je zdaj predsednik Knovsa, to je komisija za nadzor varnosti obveščevalnih služb, ne, skrbi za red in disciplino. Lepa, vse bi ga mogel nominirati, ampak toliko bolj pametnih bilo ta teden, ne. Ne, Matjaž Nemec, Knovs ne skrbi za red in disciplino, ampak nadzira ali uporabo prikritih tajnih policijskih menot in prikritih sredstev. Ne? Red, a to, ne vem, se ne vem, če je bil ta človek v jugovojski, v jugovojski, jaz se spomnim našega, mislim, da je bil poročnik, ali zastavnik je bil, tako tik pred penzijo, ne? Ki nam je govoril, važno je samo eno, to sta dve stvari, red, delo in disciplina. Ne? Zdaj, gospod Nemec si ne more tri stvari zapomniti, pa je sam delo in disciplina, red in disciplina. Pa dejte se smešiti, pa ob tem, da sploh ne vete, kaj govorite. Lejte, pa spet Hojs ga spet sezul, zdaj ga bo v ponedeljek, ga bo pa sezul cel dan. Gospod Nemec, dejte to storiti v funkciji poslanca, kar je zakonito, kot funkcija, kot ste jo pa napisali, predsednik Knovsa, pa je nezakonita. Jaz bom naučite se, saj tiste, dolgo leta ste poslanec in jaz pričakujem, da bi to vedli. Gospod minister, če sem zelo, poskušam biti zelo uglajen, si ne bom dovolil, da boste vi podučevali delo državnega zbora in komisije. Vi ste preberite se vaš dopis. Dobro, ampak to temo bom zdaj jaz tukaj presekala, ker imamo še druge zadeve, gospod... Bravo. In potem se gospa... To je tist visok nivo novinarstva, ne? Ko debata postane zanimiva, ko en sogovornik drugega stisne v kot in on začne kar nekaj jeclat, ne? Ker reda pa discipline ni, ne? Ne pozna zakonov, po katerih dela, on naj bi delal, ne? Kaj reče novinarka, namesto da bi uspodbudila to debato, ker to je vloga voditla, ne? Ne da on sodi, pa on se postavlja na kjero stran, ampak da se soočajo mnenja in zdaj, če na eni strani intelektualc, na drugi strani pa en čist normalen človek, ne? Mora zaščititi intelektualca, ne? In prekine to debato, Erika, ne bomo, ne? Ker je bil Nemec, se on je hodil na konzultacije, gor, pa nič ne pomaga, ne? Nič ne pomaga. To smo dobili informacije, da je hodil prej, da so mu povedali, kaj ga bojo vprašali, da je treniral, kaj bo povedal in tako naprej. Ne? Sam je po poti izgubil nitko, ne? In je potem vse pozabil in potem je razmišljal o nitki in ni vedel, kaj more povedati. Ne? Potem ga je mogla pa Erika ščititi. Bom jaz to debato prekinila, ne? Ker se vete, Nemci izpade butast. Ne? Pa ne, ne, to je un star pregovor, da je boljši spas butast, kot pa iz vlaka. Ne? Nemci zgleda velikrat iz vlaka. No, gremo naprej. Zdaj pa so inšpektori po vašem naročilu prišli in najprej preiskovali računalnik tistega preiskovalca, ki se je ukvarjal s to zadevo. Nam lahko poveste, zakaj? Lahko. Torej, to je druga laž v vašem prispevku. Povedali ste, da sem jaz inšpektorju naročil, da naj gredo pogledati najprej tiste zadeve, ki so jih preiskovali pri Rastoderju. To je druga laž v današnjem vašem prispevku. Tako so nam zatrdili tisti, ki so bili prisotni na preiskavah. Poglejte, jaz sem povedal, da je to laž. Jaz sem usmeritve inšpektorju naročilo, da preveri, ali se na nacionalnem preiskovalnem uradu s tajnimi podatki ravna skladno z zakonom. Ampak ali boste zanikali, da so bili najprej pri tistem kriminalistu, ki se je ukvarjal s primerom Rastoder? Ne vem,
Pa morda veste, zakaj so bili najprej tam? Ne vem, ker ne vem, kje so bili. Pa niste dobili že zapisnika, vsaj nekega delnega zapisnika? Ne zapisnika, ne poročila. Torej, očitno ste ga dobili vi, jaz ga še nisem. Ne, jaz ga nisem, jaz vas sprašujem, če morda veste, kakšni so bili snemki. Ne zapisnika, ne vem, kje so bili najprej in povedal sem vam, da je vaša navedba, vaše novinarike, da sem jaz naročil, da gre najprej tja laž. Rekla je, da so bili najprej pri kriminalistu, ki je preiskoval. Rekla je, da sem jaz naročil, da naj grejo najprej k temu kriminalistu. Dobar, kdo je zdaj lagal? A je rekla Markovička, da so bili najprej tja ali da je minister naročil, da gredo najprej tja? To si najprej poglejmo, pa bomo pa cel tale prepir komentiral. A izvedeli smo, da so nadzorniki po navodilih ministra Hojsa 19. avgusta najprej pregledali prav računalnik tistega kriminalista, ki je preiskoval Izeta Rastoderja. Ups. Po navodilih ministra so najprej preiskovali tistega kriminalista, ki je preiskoval Izeta Rastoderja. In to je laž. Drv to zimo bo veliko, kajti ostržkovi nosovi na nacionalni televiziji so dolgi, dolgi. To bo za Kurt, ali pa saj za Orn Kroštil bo, ne? Kaj se grete? In potem, dobro, minister, dobro. A če vas dobijo, pa sploh ne vem, zakaj morate to klagati. Ne? Minister je dal navodilo. Zdaj, bom jaz, to je zgodba iz tista vprašanja, ki sem na začetku povedal, ne? Kako je mogoče, da je Pop TV pred specialci na kraju preiskave. Hm? In ko minister reče, dejte mi pogledati, ali pravilno delajo s tajnimi podatki, nekdo iz policije pove Eriki ali pa komorkoli na RTV, ne? Seveda, Drago Kos, Pop TV, ne morejo na Pop TV-u to delati, ne? Pove, da so preiskovali ravno tistega kriminalista in najprej, in da je to minister naročil, ki je preiskoval Rastoderja. Bullshit. Laži. In minister je odgovoril. Ne, jaz sem dal navodilo, da pregledajo, ali pravilno postopajo z tajnimi podatki. Nisem pa rekel, preglejte tega pa tega kriminalista, pa to preiskavo. In to manipulacijo gonte že ne vem koliko časa in noben več ne verjame. Poleg tega, pa to je neverjetno, ne? Erika Žnidršič, neka ugledna novinarka, gre po stopinjah slaka. Upoden, totalen. Pa dejte se zresen, dejte začeti poskušati biti saj objektivni. Dejte saj vtis objektivnosti delati. Ne pa napadati ker ko ugotoviš, da si ujet na laži, vam povem, povejte, opravičite se, umaknite se nazaj. Ne pa še bolj agresivni biti. In to, tukaj temu ni konca. Poglejmo naprej. Gospod Hojs, ne bova se prepirala. Zdaj mi še drugič govorite, da bova se prepirala. Jaz vam pa povem, da ste se že dvakrat zglagali. Mislim, da so jaz pa gospod Žabarl tukaj zato, da sva pravno korektna. In glede pravne korektnosti treba ministru pritrditi, glede pooblastil Knovsa. Namreč Knovs... No, tako. Dve klofuti na en mah. Ne? Najprej je deplasiral totalno Eriko Žnidršič, minister Aleš Hojs, ko je povedal, dvakrat ste se zlagali, ona pa ne bova se prepirala. Spet v tistem, ne bova se prepirala. Pa sej se Aleš Hojs ni prepiral z vami. On je odgovarjal na vprašanja, govoril argumente. Ja, sam, resnica je za vas prepir. Resnica je za vas prepir in potem ne bomo se prepirali. Ne. Druga pa, bogi, Matjaž Nemec, ja, oj, pa zakaj? No? Pa nisi zaslužil tega. Ne? Rupnik mu reče, Hojs ima prav. Ti ne veš, kaj delaš kot predsednik Hojsa, ne veš, kakšna pooblastila ima, to, kar ti je rekel, Hojs ima prav. To je če od tistega prej, če se spomnite. Ja pa, in pol Matjaž Nemec zahteva interpelacijo zoper Hojsa čim prej v ponedeljke. Pa to se bomo krohotali cel dan, to jaz komi čakam. Ne? Nimaš dost, ko te tako dejansko ponižajo javno, ne? Vmes nisem izrežil, ko ni časa, ker bo mogel bo čas pauzo narediti, ne? Jaz bi tudi nekaj povedal, se je Nemec oglašil, ne? Ampak pustimo to, pa če šok se je trudil, ampak pojma v ničemer nima, mogel bi, ne? Mogoče bi ga mogel nominirati za intelektualca teden, ampak ne more biti vsak teden, pa sam eden je lahko iz ene stranke, tako da težko, da se bo uvrstil, če prav se trudi, ne? Očitno, ne? Ampak pa vsi, ki so tam ga klofotajo, ne? No, to je to v uvodnem delu, v glavnem ta naša
naš ponos novinarstva, informativnega programa, ta oddaja Tarča, ki razkriva resnico, zdaj le gale, pa ne vem kaj še vse, ne, to je to. Jaz sem res se potrudil povedati, pokazati saj tista bistva, kjer ste gledali, ste že videli, ampak ker ponovitve ni bilo, ker se take oddaje ne smejo ponavljati v naši državi, ta najbolj zaupanja vreden brand TV Slovenija, ne, pač skrbi, da ne bi napačnih oddaj ponavljali. Zdaj dvomim, da bo ta četrtek jutri, da bo Tarča, mislim, da zagotov ne, Erika je na antidepresivih, pa spoh si ne morejo prvošiti še ene take blamaže. Ne. Blamaže v smislu novinarske neprofesionalnosti, v smislu, da te kar na licu mesta razkrinkajo, da lažeš. A ne? Do zdaj je bilo tako, da je bila Tarča, pa sem jaz pol laži razkril v te oddaji. Ne? Zdaj je to Aleš Hojs naredil že kar uživo. Ne? Jaz sem zdaj to sam povzel, mi je že napol oddajo naredil, ki je to povedal. No? V glavnem, drage državljanke, drage državljani, gremo na kratke oglase. Po oglasih pa izveste, kdo je intelektualec tedna. Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v oddaji, kdo vam laže? Vem, da nestrpno pričakujete, kdo je zmagal, kdo je intelektualec tedna. V preteklem tednu so bili nominirani Maša Kociper za legendarno izjavo, res vredno intelektualca tedna. Kdo pa je Janez Janša, da bo kaj on govoril o političnih zapornikih, kaj pa on sploh je, da on sploh ne ve, kaj je. Potem Uro Slak za nastop, dvakrat sem ga obdelil, en starejši, prvo un poraz pri Logarju, ko mu je Anže Logar, tako res je naredil dojenčka iz njega, otroka, nepismenega, predtem pa še Hojs. In pa seveda Tanja Fajon, ki vsako leto hodi leta 2020 na Bled in njena jedrna Evropa. Zdaj, glasovali ste, hvala, pisali, komentirali, eni ste za vse tri in tako naprej. Jaz sem se matril to preštet, ampak zmagovalec, intelektualec tedna je bravo, čestitke, Uroš Slak. Uroš Slak je prepričljivo zmagal. Ja, ni bila poštena bitka. Dvakrat sem ga obdelil v preteklem tednu. Dva njegova briljantna nastopa sem pokazal, to njegovo nerazumevanje nekjerega člena, ki je bral tist člen proti Hojsu, pa potem jedrna Evropa, pa nemško-francoski vlak, tako da mogoče ni bila čist poštena bitka, veliko sem se z njim ukvarjal, ampak zmagovalec tedna, intelektualec tedna in to titulo bo nosil cel teden do naslednje srede Uroš Slak. Zasluženo, res zasluženo, čeprav je mogoče tudi Maša Kociper pa Tanja Fajon nista bile slabe. Nista bile slabe, borile sta se športno, Maša Kociper in Tanja Fajon sta se oglašali vsak, ali s tviti sta kaj povedali in nekako držali tempo z Urošem Slakom, ampak na koncu ne gre se. Ne? Mojstra ne moreš premagati, tako da, ampak Tanja Fajon in Maša Kociper imajo še šanse, morda bo katera nominirana ta teden. Zdaj, kaj je ta teden, koga bi nominiral, jaz sem gledal. Ne? Verjetno, ne? Spomenka Hribar bi si zaslužila za uno o tem, kako je Demos povzročil razkol, o tem sem včeraj govoril, ali pa ta Janez Janša je kriv za vse, ampak to so marginalne osebe, ona se pojavi, da ustavi desnico, pa zgine. Ne. Ksenija Horvat je bila dobra, ne, ampak ni bila pol toliko dobra, kot Erika Žnidaršič. Ne. Tukaj jo je spodnesla. Jaz mislim, da bo tukaj bo catfight, ne, to se bo ta kregale obe, zdaj je Erika premagala. To sem se odločil. Ne. Tukaj moramo biti pošteni, Ksenija Horvat je bila dobra, ampak to je tako, komi v prvo jakostno je prišla. Ne. Erika je pa sekala, to ste danes videli, ona je dejansko ni vedela, kje je, ni vedela, o čem govori, kar kopala je, ne bomo se ne se prepirati, tako da ona je
siguren si zasluži. Ne? Zdaj pa sta pa dva tvita sta mi ostala v spominu. Ne? Tako da jaz ponovno nominiram Tanjo Fajon. Zdaj, ne mi zameriti, ne, mogoče boste imeli občutek, da jaz za njo navijam, pa tudi zdaj, ko ima kongres, da poskušam ji pomagati, da bi bila izvoljena na kongresu za predsednico. Nekak v bistvu si želim to, ker bom imel veliko materijala, ne more biti samo vršilka dožnosti predsednice, tako da ona je tako, en tweet je napisala tak povezovalen, spraven in o tem, kako je ona zmeri za sodelovanje, da mora režija ta tweet pokaza, to je mislim, jaz sem se zjokil, ko sem to bral, predvsem zato, ker je vse res, kar je napisala, ne, ne zmerjam, ne žalim in ne širim neresnic. Ne. Mislim, ta tretja, bam, ne, bomo pokazali pol to vila, pa kako so prišli do vile, pa tako, ne. Pa Teran, pa Matjaž Nemec, pa tako. Takšna bom ostala tudi v prihodnje, ja, Tanja, to je meni uno, ne, tako, ostani takšna, kot si, ne, to, kaj si želimo, ostani takšna, kot si, kaj je zabavno, ne. In bom za razliko od vas iskala v politiki skupne točke, ki predpostavljajo na prvo mesto razvoj in skrb za ljudi. To je odgovorila Vinku Gorenaku. Zdaj pa, ja, seveda, se Tanja Fajon, pa Dejan Židan, pa SD, pa LMŠ, to so te, ki so za povezovanje, ne. Oni, kdo, si predstavljate, da bi, recimo, eno zmislil si bom, ne, volitve, ena stranka prepričljivo zmaga, tako dvakrat več dobi kot druga stranka, ne, in potem ona druga pa tretja reče, mi ne bomo sodelovali, ampak to so te povezovalne stranke, ne. Ne, ni zgodba, res se je zgodil, SD, ne bomo sodelovali z Janšo, ker mi smo povezovalni, mi v politiki iščemo skupne točke, z vsemi sam z Janšo, ne. Ne, tako da, na mesto pisanja neumnosti spiva kavo, ja, kava bo pomagala, ne, sama si jo morata plačati, to pazite, ne, ker če ne vas bo RTV pa Erika rasula, ne, ker je to pol korupcija. Tako da nominiranka nedvomno Tanja Fajon, pa njo tudi rad nominiram, ker ona vsak dan kaj takega napiše, ona je tako z razlogom vršilka dožnosti predsednika, zato ker je pač res brihtna. Ne? Ona razume politiko in tistih njenih 15 jurčkov ji daje možnost, da si vzame res čas in dobro razmisli, kakšno neumnost bo napisala. Ne? In pa seveda, ne, mal je bil zanemarjen po krivici Marjan Šarec. On nekako bi praktično mogel biti vsak teden nominiran, ampak ta teden sem ga dal, ni se bazen, to je bazen je nominacija, prazen bazen je nominacija na večni lestvici, ampak poglejmo še ta tweet o Marjana Šarca, ne, COVID-19 ni na tek, ok, dobro, to je korak naprej, če to razume, ne, ampak je pa res, da je vse odvisno od pristopa, kjer ga pristopa Marjan Šarec? Tako da, ko se začne epidemija, odstopiš, pobegneš, vržeš puško koruzo in te ni nikjer. A to ta pristop pravilen? Ne vem, kaj si mislil s tem. Večina držav rešuje težave zdravstveno in ekonomsko. Ja? Pri nas pa hkrati poteka poskus predrugačenja družbe v mračnjaško in nesproščeno. Grožnje na mesto razlag. Kaj pa je tako mračnjaško? A turistični boni, to je tako recimo kar precej unikum v Sloveniji, turistični boni so mračnjaški. Nesproščeno. A to je v stilu onih otrok od včeraj, ki so zgubili upanje v očeh, kako to prvič leto so zgubili upanje. Ne, tukaj Marjan Šarec, njegov vsak tweet je biser. To, ne vem, a on to sam piše, po mojemu Damir, pomaga pa še ene dva specialna intelektualca zraven, ker to en sam človek ne more napisati. Ne? Ampak to se mislim, da si ta tweet, pa še pol tisto, kako ne razumejo Nove 24, pa tako naprej, ne? To si zasluži nominacijo, tako da zdaj, da ne bom preveč nakladu, kar tja v prazno, nominacije, imamo pripravljeno špico, kdo so trije nominiranci za intelektualca tedna, tega tedna, poglejmo.
Branka Žnidaršič, Tanja Fajon in Marjan Šarec. Lahko glasujete na kdo vam laze afna nova24tv.si, lahko mi predlagate nominacije, lahko druge predloge za teme teh oddaj. Seveda pa od tega trenutka naprej na naši spletni strani nova24tv.si glasovanje o intelektualcu tedna. To sem se mogel odločiti, zato ker sicer glasovanje ni pošteno, tako da imajo vsi enake možnosti, lažje je klikniti tam, eni imajo težave s pošiljanjem mailov, tako da to je to, v glavnem glasujte, vidite jih, Erika, Tanja in Marjan se borijo, 3, 4, zdaj tekma se je začela, glasujte. Jaz vas bom jutri že seznanil z umestnimi rezultati, pa v torek, naslednjo sredo pa zveste, kdo je zmagovalec. Tako da gremo. Spoštovani nominiranci, vi se pa potrudite. Jaz vem, da zmorete, jaz vem, da znate, jaz vem, da imate presežek, da imate kaj pokazati. Ne ostanite sam pri teh dosežkih, ki so bili do zdaj, zaradi česa ste bili nominirani. Dejte se potruditi, da bom imel vsak te dan kaj zapovedati o vas, ker to je le prestižna nagrada. Ne? Pa dejte... S tem se tudi nekako dvigujete na lestvici, na večni lestvici in ogrožate našega prvega in edinega, mojega najljubšega Matjaža Nemca. Gremo naprej. Zdaj, včeraj je bil na obisku nemški kancler Kurz. Dajmo pogledati to. Nacionalna televizija, RTV Slovenija, je objavila to oziroma napisala. Zdaj, da ne bi se rad ponavljal, ampak to je tista televizija, ki jo vsi plačujemo 100 milijonov na leto. To je tista televizija, ki ima 2.286 zaposlenih, ne? Pa ne vejo, kdo je bil na obisku. Halo? Okej, nemški kancler? Pa dober, no, to je hec bil, ali kaj? Ne? No, ampak to je to, to je vredno 100 milijonov. Tako da to, ampak zdaj... Za piko na i tega obiska je pa ta obisk komentiral nihče drug v odmevih kot Ivo Vajgl. On je neodvisni strokovnjak, res da je bil nekoč, ampak to dolgo nazaj, mislim, da 98. leta, veleposlanik na Dunaju, tako da Avstrijo pozna. Ne, sam, to, da povem, ne, pri nas je pa komentiral to dr. Rahten, ki pa bil do leta 2017. Na Dunaju, tako da kdo bolj pozna razmere v Avstriji? Ja, Vajgl, ne? Itak zato ga povabiš na nacionalko, ne? On sploh ni politično opredeljen, on je govoril strokovno in govoril je res, lahko bi bil, mislim, mogel bom pod rubriko uvest, ne? Pod intelektualec tedna, ker je res je dober razložil, dajmo to poslušati. Ampak seveda, srečanja te vrste služijo tudi temu, da se govori o odprtih vprašanjih, o problemih, ki še niso rešeni, o nekih skupnih interesih tudi v okviru Evropske unije. Tukaj pa so presečna razhajanja med nami in med Avstrijo. Avstrija je del jedrne Evrope, mi pa se trudimo, da ne bi bili del jedrne Evrope. Strokovnjak, sem vam povedal. Jaz bi to še enkrat poslušal, ampak ne, režija, hecam se, ne morem, boli. Ne? Avstrija je del jedrne Evrope, mi se pa trudimo, da ne bi bili. Pa Igor Ebergant, pa taga človeka moraš imeti vsak dan v studiju. Pa to je to, kar mi gledalci hočemo slišati, zato tistih 12 evrov pa pol za mesec, to je vredno. Res je vredno. Mislim, za mene, da lahko dajo naredim, ne? Avstrija se trudi biti del jedrne Evrope, mi pa ne, ne? Pa se pole še nakladu o tem, kako mi gremo tam v Višegradu, pa ne, Avstrija tega ne mara. Joj, pa kje vi živite, ej? Kje vi živite? Predsednik vlade avstrijske pride, ker sicer ne mara te slovenske politike obrnjene proti Višegradu, pride... francoski zunanji minister jedrna Evropa, ali kaj že, ki tudi ne mara teh višegrajcev, pa pride Italijan, pa pride ameriški državni sekretar oziroma zunanji minister, ki tudi ne mara, ne? Dosegi našega svetovnega prvaka v metu puške v koruzo so pa bili, da je bil na obisku prvučiču pa
pri Orbanu. Ampak to je zdaj problem. Ne? Srbija, je rekla Diklička včeraj, joj, Srbija groza. Ne? Orban, groza. Ne? Poljska, ne? Panika totalna. Ne? Res, res te komentarji so mi vrhunski, predvsem pa jaz bom se lotil raziskovanja, ta jedrna Evropa. Ne? Zdaj, ali ne poznajo Lizbonske pogodbe, ne poznajo odnosov v znotraj Evropske unije, način odločanja, ne vem kaj, jedrna Evropa. Pa to ni atomska fizika, ej, gospodje in gospe, na nacionalki, pa na popu, pa v SD-ju, pa LMŠ-ju, pa še kaj. Pa to ni jedrska fizika. Ne? Jedrna Evropa, jedrska fizika. Kakšna jedrna Evropa? Dejte nam jedno. O tem smo že govorili. Gremo naprej. Ne? LMŠ, stranka Marjana Šarca, svetovnega prvaka v metanju puške v koruzo, se pač pred časom, ne, mi smo nekaj pisali o Ireni Jovevi, niso razumeli, pa smo jim razložili, pa niso razumeli, tako da pol so pa napisali, ne, da se niti ne trudijo razumeti. Ne. To je Marjan Šarec je pol napisal. Mi Nove 24 TV ne razumemo, niti se ne trudimo razumeti. Jaz bom zdaj Marjanu Šarcu povedal bravo. To je pravilna odločitev, ne, ker se tudi, če bi se trudili razumeti, vam ne pomaga, ne. Ne gre. Pač zato se pogosto znajdete na lestvici intelektualcev tedna. Ne razumete. Ja, to je to. In ta racionalizacija delovanja v politiki mi je všeč. Če nekaj ne razumem in nekaj nisem sposoben razumeti zaradi naravnih danosti ali pa nedanosti, se tudi trudu ne bom. Ne? Se pravi, zdaj nekako smo se predali, vrata smo odprli, krofi so se spustili in konc. Marjan Šarec se mi zdi, da se je predal čist do konca. Ne samo, da je iz vlade pobegnil, zdaj še boriti se noče več. Če Nove ne bo več bral. Jaz vem nekaj, da ko je Marjan Šarec odstopil, je povedal, katero televizijo gleda. Novo 24 TV. To je v svoje odstopni izjavi povedal. In zdaj je prav, da ne razume in mi bomo enega gledalca pa bralca zgubili. Pa tako, ko smo ga radi imeli. Tako da, jaz bom sicer urednika naša in spleta in televizije, če se da prevod, neki podnapisi, da bo Marjan Šarec pa LMŠ, da bo lažje razumeli, kaj mi pišemo. Ne vem, če se da kaj narediti, ker jaz si res želim, da bi ostali naši zvesti gledalci in bralci. Če se da, spoštovana urednika, dajmo nekaj za naše intelektualce, da ne bodo to postrmeli v daljavo in nič razumeli. No, za konec pa seveda še SD, ponosni nasledniki Komunistične partije Slovenije, so zapravili teran. Zdaj, zgodba je v bistvu, če ne bila žalostna, pa škodljiva za Slovenijo, bi bila ena taka dobra komedija. Ne? Ko se je očitalo, Marjan Šarec je pač zgubil v Evropi teran, zaščito terana in tako naprej, Evropska komisija je odločila tako, da ni bilo glih najbolj, nismo čisto vse zgubili, ampak je dala še Hrvatom neke možnosti, da imajo teran, ni ekskluzivno slovenski. In Dejan Židan je rekel, to je pa narobe, mi se bomo pritožili, mi bomo šli na sodišče in itak imamo vse argumente in bomo dobili in bomo dokazali, da to teran je slovenski. In to je to, ne. Ni dvoma, jaz znam, jaz zmorem, jaz sem najbolj sposoben. Iste, ko bi poslušal Tanjo Fajon ali pa Marjana Šarca. Mi znamo, mi smo najboljši, itak pol na koncu vse narobe. Ne? In pol se zgodi kaj? Ja, zgubimo na sodišču, oziroma sodišče nam ne da prav. In potem Dejan Židan, ne, napiše en traktat, tega ne bom jaz zdaj bral, pa tudi brez veze, da vi berete, da iščete po spletu, v katerem pove, da je bila ta tožba tako tako brez veze, ki je itak teran naš. Čaki malo, Dejan Židan, ne? Čaki. Itak je odločitev bila v korist Slovenije, že osnovna, ampak mi smo se vse na njo pritožili, pa smo, nam niso upoštevali naše pritožbe, ampak itak je vse v redu. Ja, tako ste povedali. Itak je vse v redu. Pa zakaj smo pa pol denar zapravili, pa se pritožili. Pa se isto je bilo z arbitražo. Mi bomo na sodišču dokazali, da pol zavrnejo tožbo. Ups, se itak vse v redu. Ne?
Trst je naš, se grejo naši pogajati, komunisti, bum, pa ga nimamo. Ne? Istra je naša, bum, se grejo pogajati, pa ga nimamo. Ne? Celovci nas, se grejo pogajati, pa ga nimamo, ampak le, oni so sposobni. Oni so sposobni, tako da magister Dejan Židan, kapo dol. Kapo dol. Res. To ste pa vrhunsko naredili. Ne? Zdaj, kdo bo zdaj to plačo, mene zanima. To ni bilo zaston. A vi mislite, da je tožba na sodišču Evropske unije zaston? Ja, to moraš najeti odvetnike, ker so, naši so dragi, kaj še le oni gor, ne? So neke takse in tako naprej, to treba plačati, ne? Po pa piš me uhovsko, rečeš, pa se itak ni bilo nič, mi imamo itak prav. Pa ja, pa se to je ta majhnost, ne, slovenske, predvsem leve politike, ne? Mi smo samo zadostni, mi imamo zmeri prav, kaj me briga, kaj vi mislite, kaj me briga, kaj drugi mislijo in tako naprej, ker mi imamo prav. Pa ni važno, ali je to res ali ni, ne? Pa naj bo to Erika, pa naj bo to Židan, Fajon, Šarec, mi imamo prav, pa atavamo v temi. Hvala Bogu, da je Marjan Šarec odstopil, ker če ne bi to sranje morali še naprej gledati. Tako da, drage državljanke, dragi državljani, hvala, da ste me spremljali. Evo, oddaja se bliža koncu. Zdaj tako, kdo vam laze afna@nova24tv.si, mi pišete predlogi, nominiranci, teme. Afna ne maram butlov, dejte si duška, mal pogrešam levičarje, dejte me mal popluvati, dejte mi groziti smrtjo, ne, da ne bote sam spomenki Hribar pa Kučanu. No, dejte kaj mi napisati. Drugač pa na spletni strani glasovanje za intelektualca tedna. Kot sem že povedal danes večkrat, pa še enkrat za konec, nominirani so Tanja Fajon, Marjan Šarec in Erika Žnidaršič. Tako da na glasovanje. Jaz delamo na tem, da bo tudi telefonsko glasovanje možno. Nekako nočemo še odpreti, ker so bili zadnjič eni težave, predrago je bilo pa tako naprej, nočemo vas lupiti. Mi nismo socialisti, mi vam hočemo dati kvaliteten program. Tako da, drage državljanke, dragi državljani, hvala lepa in lahko noč.